Pozdravljeni in dobrodošli nazaj na mojemu kanalu. Vem, ful cajta ni bilo videa, pa tudi vem, da moraš za YouTube pač konstantno objavljati videe, najde vsak mesec enega ali pa to. Danes gremo laufati v planico ali pa na Pokljuko, ne vem točen, pač na smuči. In podolgom cajta je tudi zun sneg zapadl, danes po noč. To je ful super, ker sem ga čakal tako cel let, pač ja, jaz sem ful rad sneg. A ja, popolne. Greva z Žanom malo vreten po trgovino, ki je vidjet nič pametenega ni, ampak moj bi malo pa kaj noga, pa kakšna razprodaja ali pa to, pa se me bi še kaj kupo. Zdaj pa moram ugasniti kamero, ker se mi že ful mudi na trening, da nam zamudil. V glavnem smo že otekli, pa po moje ful odmeva, sorry za tak zvok. Drugač tekli smo koliko 70 minut, ene par takih bolj tempo teka je bilo mes. V bistvu to je to, polne zdaj še ne vem, ali šel Žanam, ali bom šel samo trgovino, ampak šupan zihar sto. Itak rabim novo bundo pa to in da malo pogledam, kjera mi huda pa kjera mi paše. Drugač sem pa zelo planic, pa v zun je tako ful snega, pa če res ogromen. V glavnem lahko bi rekel, da ga je neomejeno. Ura je 18.45 in jaz sem se odločil, da bom šel šele za trgovino. Žan je rekel, da ne pride, ker se ima veliko za očit. V bistvu se bi jaz tudi mogel, ampak bom že nekak. Čeprav naslednji tijem pišemo po moje dva testa, ali pa tri mogoče. Ja, drugač, zakva gre šele za trgovino, ker je bila tekma, pač smučil si skoki. In sem hotel pogledat, če zmagal je Kobayashi, drug je bil pa Anžela Nišek. Kar je dost dober, še bolj bi bilo, če bi zmagal. Drugač grem pa v Kulandijo, da pogledam za kakšne cune pa čevle, da jih bom naslednji teden nabavil, da jih imam pol za celo zimo, v bistvu za par let. Kot se to pogoje ne rabim, oziroma sem prebolil korono in je dost fajn, ker pač se ne rabim imeti vsakeš testirati in plačujati za ta testiranje, se ne vem, a zdaj za ston ali neki. V glavnem tudi glede tekam pa tega, kar se moramo testirati, se verjetno nam rabo testirati, v bistvu se zihar nam rabo testirati zdaj za pol leta, kar je v bistvu cela zimska sezona in je dost dober. Če tole jaz bom jaz po moji korik se spuizko, a pa še manj. Tale mi je v bistvu skor bolj všeč, pa lihkar sem dojel, da je tale druga firma kot te dve. Ta je na Empire State. Pa mi tako ful ful všeč, tako da ali bom to kupil, ali pa pol to črno, ki sem še manjšo vzeti, XS, zdaj še uno probil, pa če vas zanima, zdaj že pol ure, eno uro trgovim, pa zapirajo čez uro, ali pa čez uro pa pol nazričo. Upam, da si mi ratel odločit, pa v bistvu grem zdaj le še čevle probavati, zapravo te dvoje. Pa upam, da mi je opravljene številka 43, ene so pa 42, pa jaz sem mnogo 43. Tole bom še probil, številka S. Tam je ful huda, isto. Čeprav bom videl, no, koliko mi je topla, meni se zdi, da so mi oni tam malo boljše. Teli so mi dosti hudi čevli. Naj bi te kupil. Enkrat. Drugač sem šel pa v mas. Že malo čevle pogledam. Recimo, da imajo kar hude. Eni so pa bolj kot ko. Ja, zdem, da pa masko gor prijem. Tukaj reče. Pa
glavnem, odločil sem se, da bom puno bundo, lepo pač šukupat, ker je kolana, pa tudi kakšne čole bom varitam, enkrat šuk. Až tako rdbene, tako čist bele, pa pa da jih dam enmu za pobarvat, to bilo tako ful hudo. Sam pa bi rabil nekak isto en dizajn izbrat pa vse. Zdajle, isto en cajt, vem, ni bilo vloga, da sem se imel ful za učit, pa ful je bilo šole, a ne, in dejansko mi ni znesel, plus nič pametenega se mi ni zgodil, dvakrat sem začel snimat vlog, pa sem ga sam popusnil. Ker mi ne rata, pač rata mi tak slupa, ne. Ne dobim te vizije, kaj še bo na konc vlog izpadu. In v bistvu to posledično tudi malo odvrač od snimanja. Ni veliko manj, da me je v avto povozil, ampak me na srečo ni. Wow, zdaj pa ni gužva, sploh vse je zaprt. Bravo, Max, 2 ure zbil v trgovin, to se ne spodob za človeka moškega spola. Drugač bi pa tukaj tudi zaključil svoj video, oziroma bolje rečeno svoj vlog. Rad se bi zahvalil vsem, ki ste ga pogledali do konca. Mi se pa vidimo v naslednjem.